Evropski ligi za obstanek, nasprotnika pa domače Terme Olimpija in zasedba iz Sežane Mesarija Prunk. Vse je pripravljeno na sam začetek tekme, ki bo nekaj posebnega za Podčetrčane, kajti po samem srečanju bodo prejeli pokal za najboljše v letošnji sezoni druge lige, potem ko so dobesedno pometli z vso konkurenco, na koncu osvojili prvo mesto, zdaj pa sledi še zadnja tekma, obenem tudi domača v sezoni 2017-2018. Sodniki tekme bodo Blaž Smrekar, Rok Mison ter Grega Oprčkal, delegat pa Aleš Topolinjak. Domači košarkari v belih dresih gostujoči v rdečih in kot lahko vidite je vse skupaj v Podčetrtku pripravljeno na sam začetek, ki zaenkrat še ni privabil velikega števila gledalcev, ampak zagotovo jih bo kar nekaj še prišlo, tako da bomo pospremili dobro vzdušje na tele zadnji tekmi Term Olimpija v letošnji sezoni, ki je bila zagotovo nekaj posebnega za varovance trenerja Tihomirja Tabaka, potem ko so, kot sem že dejal, redni del sezone v drugi košarkarski ligi končali na tistem najvišjem prvem mestu v zelo zanimivi sezoni, predvsem zelo izenačeni, kajti kar nekaj moštev se je potegovalo za sam vrh oziroma za tista mesta, ki so se potem potegovala tudi za uvrstitev v prvo ligo. Prvi koš na samem srečanju v Podčetrtku pa so dosegli gostje z desetico na hrbtu, je tole bil Dejan Milašinovič, ki je tukajšnjemu okolju dobro poznan, kajti nazadnje je seveda pred prihodom v Sežano nosil dres Rogaške, no zdaj pa Podčetrčani v napadu za izenačenje s trojko morebitno vodstvo. Nejc Strnad je potegnil do konca, tam so sicer domači skakali za tole žogo, ampak nov napad za goste, ki lahko svojo prednost morda še povišajo. Torej Terme Olimpija, Mesarija Prunk Sežana, tole srečanje bomo spremljali v naslednji dobri uri in pol, bolje pa so ga začeli oziroma odprli gostje iz Sežane, potem ko je bil natančen tudi Matic Urbas, tole je bila trojka, tako da Sežanci vodijo v Podčetrtku v drugi minuti srečanja spet proti nič. Dober skok tam Sidina Karavdiča, ki je sprva zgrešil, potem pa prišel do žoge in tole sta prvi dve točki Podčetrčanov na omenjenem srečanju 10. kroga košarkarske lige za obstanek, ki ni postregla s presenečenji, je pa z nekaterimi dobrimi predstavami. Dejan Milašinovič je pri 5 točkah, kajti tole je bila trojka, tako da vsaj zaenkrat najvišja prednost gostujočih košarkarjev Podčetrtku vodijo z 8-2 plus 6, kot sem že pred nekaj trenutki dejal. Liga za obstanek ni postregla s presenečenji, Polzelani Laščani ohranjajo prvoligaški status, so pa ekipe, ki so bile kot nekakšen izzivalec na nekaterih srečanjih dobro parirale prvoligaškima zasedbama, no v preteklem 9. krogu pa lahko dejali največje presenečenje v tej ligi za obstanek in pa povsem zaslužena zmaga Term Olimpija na gostovanju v Laškem, kjer so varovanci trenerja Tihomirja Tabaka premagali domači Zlatorog. Tole je nov koš za Sežance, prvega je zabeležil center Luka Dimec, ki je v preteklosti že nosil dres Laškega Zlatoroga, no in prav Zlatorog so torej Terme Olimpija v Laškem premagale. V Treh Liljah pa je bil rezultat 79-78 v prid Term Olimpija. Terme Olimpija so resnično v Laškem prikazale odlično predstavo, predvsem pa borbeno, potem ko se po zaostanku 9-10 točk niso predale, temveč v drugem polčasu stopile na plin, prikazale dobro predstavo in pospremili smo resnično dramatično tekmo. Tudi sam sem bil na tej in lahko rečem, da so Podčetrčani prikazali predstavo, kakršne so potrebne. Dali so jasno vedeti, kako se bori za barve kluba. Predvsem izjemen pa je bil Nejc Barič, oziroma se pravičujem Nejc Strnad pri gostih, ki je vpisal 28 točk,
No, blizu pa je bil tudi Anže Crkovnik, ki je opisal le eno manj, torej 27. Zdaj poskus za 3 točke, ampak neuspešen je bil s 15-tico na hrbtu Sedin Karavdić, torej ostaja pri 10-2 za Sežance, ki so precej bolje odprli tole srečanje, ampak zagotovo ni še prav nič odločenega. Tudi domači še imajo ogromne rezerve in brškone bodo naredili vse, da zadnjo tekmo pred domačim občinstvom kronajo zmago, čeprav so se pred samim srečanjem zavedali, da bo to zelo, zelo težko. Razigran je Dejan Milašinović, ki je opisal še 3. koš pri skupno 7 točkah, je domači trener Tihomir Tabak, pa je vzel minuto odmora pri rezultatu Terme Olimija 2, Mesarija Prunk Sežana 12, torej plus 10 za goste. Štiri minute in natanko 15 sekund v prvi četrtini so za nami Sežanci v podčetrtku vodijo z 12-2, ko je domači trener, torej Tihomir Tabak, vzel minuto odmora, s katero zagotovo želel nekako predramiti gostitelje in ponuditi še kakšne pozitivne vzpodbudne besede, da se vendarle sprostijo in pa predvsem bolje odigrajo v obrambi, kajti Sežanci so tole srečanje začeli dobesedno razigrani. Urbas je bil tisti, ki je storil prvo osebno napako na gostujoči strani. Strnat je poizkusil za 3, ampak nažalost tole prekratek met, tako da nova priložnost za goste. Potrebno se bo zdaj obraniti, ampak sprehodil se tam proti košu Dejan Milašinović, ki je že pri 9 točkah, torej 9 točk od skupno 14 gostujočih je opisal, tole pa je bila nova osebna napaka, ko je sicer lepo prodrl v raketo Karavdić, ampak ga je ob tem oviral Furlan, tako da je bila tole 3. osebna napaka Mesarije Prunk Sežana. 3 osebne napake gostov, gostitelji zaenkrat še brez osebne napake in pa še preslaba podaja domačega moštva, ki bo še enkrat več, to poudarjam, po tej tekmi visoko v zrak zagotovo vzdignilo pokal za najboljšo v letošnji sezoni izvedbe druge košarkarske lige. A ta liga za obstanek je bržkone tako za ene kot za druge bila lepa šola, predvsem pa dobra spodbuda za naprej. Izkušnje bo potrebno naučiti v prihodnje, že v novi sezoni, do katere je sicer še ogromno časa, kajti šarkarji bodo zdaj šli kar ne na dolg dopust, temveč premor. Oktobra pa se bo vse skupaj, kot že rečeno, nadaljevalo. Gostitelji so zdaj zmanjšali na 14-4, torej 10 točk za ostanka. In videli bomo, ali lahko zdaj odgovorijo še v kakšnem izmed napadov. Ja, zdaj so še drugi zapored uspeli zadeti. Žiga Švigel je bil tisti, ki je zadel po Anžetu Crkovniku, torej 2 zaporedna koša in malce lepši pogled na sam semafor, kajti gostitelji so po tistih minus 12, zdaj na minus 8. Ob tem osebna napaka Žige Švigla. Tole je bila sploh prva osebna napaka domačega moštva na tele tekmi 10. kroga lige za obstanek oziroma za razvrstitev, če se tako izrazim.
Zdaj so se Terme Olimia še enkrat dobro obranile v obrambi. V prvo, potem zgrešen met, pa tudi v drugo, ko ni zadel Anže Cerkovnik, ampak kljub temu še naprej bo priložnost za domače, kajti po drugi osebni napaki Forlana bo to žoga izpod obroča za gostitelje. Menjava na strani Sežancev. Mevla je odšel iz igre, zamenjal pa ga je Sirnik. Strnat je zdaj podal na vzven, lepo odkrivanje tam Cerkovnika, ki je zadel. Anže Cerkovnik je pri šestih točkah. In gostitelji zdaj seveda malce lažje dihajo, ko zaostajajo za 6 točk. Prepolovili so zaostanek, ampak zdaj je srečno prejeli tale koš ob osebni napaki in tole bo še dodaten prosti met za Žigo Šviglja. Zdaj dve menjavi pri gostiteljih iz igre odhajata Žiga Švigelj in Nate Strnat. V igro pa sta vstopila Tadej Tabak in Jure Štruc. Išče torej domači trener Tihomir Tabak. Razigrano petorko, ki ne bi le ulovila gostujoče zasedbe, temveč tudi preobrnila sam rezultat. Zaenkrat 9 točk naskoka za goste. Potem, ko se so domači približali že na 6, pa zdaj, kot že rečeno, 3 zaporedne točke. Ja, lepo se je znašel Sedin Karavdič. Pri 10 točkah so gostitelji, pri 17 gostih Karavdič je opisal 4. Milašinovič. Zdaj veliko bolj čvrsti v obrambi domači košarkari, kot so bili v samem začetku tekima, ali bo tole trojka gostov, ne. A potem pa so domači pozabili na Urbasa, ki je dobil skok ter upisal nov koš za mesarijo Prunk Sežana. Prvi strelec tekme za enkrat Dejan Milašinovič, stojoči košarkar, ki je pri skupno 9 točkah. Ja, zdaj tam lepo odkrivanje, ampak hitro so se gostje vrnili v obrambo, še 3 sekunde za domače moštvo. Težko je bilo seveda tole uspešno realizirati ob zgoščeni domači obrambi oziroma gostujoči. No, Sirnik pa je na hitro odjadral na drugo stran ter upisal svoj prvi koš na nocojšnji tekmi. 21-10 je zdaj za zasedbo iz Sežane. Tam je sicer dobro želel Tadej Tabak, ampak bil preveč oviran, vse skupaj je bilo malce prenasilo in gostje so prišli do nove obrambe, do novega napada. Tole je bila osebna napaka pri gostiteljih, storil je Rene Žvan, njegova prva. Medtem ko so gostje že izpolnili bonus, pa so gostitelji pri 3 osebnih napakah. Minuta in 10 do konca prve četrtine, po četrtku plus 11 za goste. Dimec zdaj poizkuša za mesarijo Prunk, ampak Dimec je tole grdo zgrešil. Zdaj poizkus precejšnje oddaljenosti, ki pa se ni končal po željah gostiteljev. Štruc je bil tisti, ki je bil neuspešen. Milašinovi zdaj podaja do Sirnika. Spet so se dobro znašli gostje. Tisti, ki pa je uspešno zaključil, pa je bil Alen Mevlja. To je bil njegov prvi koš na srečanju. Še pol minute do izteka uvodne četrtine, v pol četrtku. Gostitelji so se približali na 6 točk zaostanka, zdaj pa nekaj zaporednih košev gostov, ki vodijo že s 23-10. Tabak je storil prvo osebno napako, tudi gostitelji zdaj z izpolnjenim bonusom 4 osebnih napak. Praktično do konca prve četrtine pa lahko košarkari Sežane držijo tole žogo do konca. In jasno je, da bodo imeli po prvi četrtini v dvorani po četrtku kar
velik zalogaj, torej lepa prednost mesarije Prunk po prvih 10 minutah, a zagotovo ni še prav nič odločenega. 6 sekunda, malce prepozno, domači z metom, a kljub vsemu